Blesteli so tako na državnem in evropskem prvenstvu, predvsem v njihovi paradni disciplini, to je hip-hopu. Ja, zdi se mi, da se je že ful razvil, po moje, da smo zdaj kreni iz močnejših v Sloveniji regija. Ne? Tako da je razvitje že zelo, ampak se mi zdi, da se lahko, vedno gre lahko še bolj na vzgor. In tudi bo šlo, vedno gre lahko. Sicer pa so prav oni krivec za to, da so v Novem mestu obudili nekatere temu okolju prej manj znane plese. Nivo zihr se da, ampak predvsem zdaj gledamo v druge stvari, no? Da bi kakšne plesne predstave delali svoje, ki so te starejši plesavci, ki so faks končali, da se vračajo nazaj, pa da z njimi spet probamo spostaviti stik.